Drežniška koza. Visoko nad Soško dolino, v vasi Drežnica, je doma drežniška koza, edina slovenska avtohtona pasma koz. Narava je tu zares zelo ostra. Velike strmine, kratko vegetacijsko obdobje in kamnitno poboče so to pasmo utrdili in prilagodili v zelo dobro pasno žival. Drežniška koza je temperamentna in zvedava žival. Danes jo rejci uporabljajo tako za prirejo mesa, kot za prirejo mleka. Na kmetiji Janje Brginc redijo 38 živali, katere molzejo vso pašno sezono. V reji imajo organizirane sezonske ritve. Koze z mladiči so v hlevu do maja, potem pa mladiča odstavijo in prodajo. Koze pa pustijo na pašnik in prično z molžo in izdelavo sira. Poprašali smo gospodarico Janjo, kakšne so lastnosti njenih koz. Trenutno je priznanih 9 barvnih vzorcev in v bistvu mi se lahko tako pohvalimo, ne, da imamo vse teh 9 barvnih vzorcev. Kaj še pasemska značilnost? Najbolj izpostavljena je tist temperament in pa tista njihova hierarhija, ne. To je tudi en izmed problemov, ker ga imamo rejci, ker mi moramo imeti v bistvu vezano rejo po zim, zato ker če ne je malo problem, ne. V hlevu, zato ker se potem začnejo med sabo tepst. Ostre življenjske razmere so vplivale tako na fizične lastnosti živali, kot na njihov značaj. Živali so v zaprtem prostoru bolj agresivne druge do druge. Pri tem pa je potrebno vedeti, da v teh krajih nikoli ni bilo možnosti za postavitev večjih hlevov. Za zaščito avtohtone pasme drežniške koze želimo ohraniti njene glavne značilnosti, to pa je predvsem njena velika vzdržljivost in dobra mlečnost, ki že sedaj tako doseže tudi do 3 litre mleka na dan.